V Ambrusu je družbeno življenje predvsem po zaslugi domačega kulturnega društva v zadnjih letih doživelo nov zagon. Svojstvena pohvala za njihovo delo je bila tudi organizacija osrednje svečanosti ob slovenskem kulturnem prazniku v občini Ivančna Gorica. Naše društvo prav letos praznuje 25 let svojega obstoja in aktivno, zelo aktivno imamo 3 pevske zbore, 3 dramske skupine, likovno dejavnost gojimo, imamo literarno skupino, tako da vse dejavnosti so pokrite in moramo reči, da kar delamo. Ja. Kultura je izjemno pomembna, ker bogati, povezuje prebivalce, otroke, mlade, usmerja, nudi eno obliko dejavnosti, eno kvalitetno obliko preživljanja prostega časa, tako da jaz mislim, da ima velik in pomemben vpliv na družbo. V svoje delovanje pa vključujejo tudi vedno več mladih. To se prenaša, imamo zelo dobrega zborovodja, ki je prenesel zdaj tudi na svojo hčero in njegova hčera zdaj nadaljuje to z otroškim in pa mešanim zborom, tako da ja. Tako da sonce hodi, plepel in seta poplegnan, dalo jak, plozbo vsak, ne vlak, le sosed bumejak. Organizacija osrednje občinske proslave ob kulturnem prazniku je bila za ta mali kraj velika stvar. Poskušali smo vplesti vse te dejavnosti noter, ki sem jih naštela, tako da bodo nastopali tako vsi pevski zbori, recitatorska oziroma literarna skupina, istočasno pripravljamo tudi razstavo del, ki so jih naredili na lončarskih delavnicah in pa na otroških estemporeh, ki jih organiziramo enkrat na leto. To vodi gospa Marjeta Baša. Kva še? Pa tudi dramska skupina bo z enem, mislim, dramska skupina, mogoče en član, no, ampak ja, tudi z tega naslova je pokrito. Zato sem tudi z veseljem prišel. Nisem bil tukaj že skoraj 20 let, še prej v naša občina. Ampak vem, da so zelo dejavni in večkrat kaj v občinskem časopisu preberem o tem in imajo celo vrsto dejavnosti, predvsem ta igralska skupina je menda zelo aktivna in je lepo, da so pravzaprav te prireditve razpršene, ne, da ni vse skupaj samo v nekem občinskem središču. Ne. Nasploh je Ivanška občina ena najbolj kulturno ozaveščenih pri nas. Na to dejstvo je ponosen tudi častni občan Ivančne Gorice. Kultura v naši občini je dejansko živa, predvsem na, kot so včasih rekli, na terenu. Se pravi, ker je občina ima veliko majhnih središč in po teh središčih delujejo ljudje, predvsem na ljubiteljskih področjih, ne, kot posod pevskih, igralskih, izobraževalnih, športnih in kaj se vse mogoče. Ne. Tukaj ni velike institucionalne kulture, ker ni takih središč, pa tudi Ljubljana je razmeroma blizu, ne. Ampak amaterske, ljubiteljske kulture je pa kar veliko. V občini Ivančna Gorica vsako leto druga krajevna skupnost gosti občinsko proslavo ob kulturnem prazniku. Brez društvene dejavnosti v krajih kot je Ambrus bi bilo življenje sigurno drugačno. In vsako društvo posebej na svoj način prispeva k temu, da se življenje razvija. Tako tudi v Ambrusu, še pred nekaj leti, slabim desetletjem je bil Ambrus slabo razvit, danes pa vidimo, da se razvija tako kraj, kot tudi ljudje v njemu. Ne nazadnje, pred 3 leti je bilo to tretje najlepše vaško jedro v državi. To je rezultat dela mladih, ki se združujejo v društvu. Tudi kulturno društvo Ambrus je eno izmed najbolj aktivnih v občini, deluje številne sekcije. No in to, da so danes naši gostitelji, pa nam pa tudi občini daje zavezo, da v letošnjem letu dokončamo investicijo v kulturni dom, ki smo jo začeli lani. In drugo leto ob tem času bo tudi kulturni dom in s tem tudi Ambrus precej lepši.